Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dobro večer in dobrodošli v novi oddaji Osebnost meseca na televiziji Vaš kanal. Tokrat predstavljamo Osebnost meseca februarja. Za Osebnost februarja ste med tremi predlogi izbrali Mihaelo Kovačič-Bizjak iz etnološkega društva Perforzenhaus. Mihaela, dobro večer in dobrodošli pri nas. Dobro večer. Začniva kar pri pustu, ne? Zakaj imate tako radi pust? Ja, meni pust dejansko pomeni druženje. Druženje z ljudmi, druženje z člani društva. Skratka, mi začnemo takoj po novem letu srečanja, priprave, okrasimo kostanjevico, gremo na obisk ljudem in prinesemo koledar od pusta do pusta, kot sem ga prinesla tudi seboj. Voščimo si vesele praznike, skratka, zaživimo tisto veselje, ki ga čutimo ob pustu, saj pustovanje, pri nas je to šelmarija, 4-dnevno pustovanje od nedelje do pepelnične srede, je v bistvu star slovenski običaj in vsi si takrat želimo, da smo veseli, da smo srečni, da smo drugačni, da smo, skratka, da imamo veliko svetlobe. In to doživljamo mi s temi srečanji, s tem pustnim nemirom, ki ga od začetka leta pa vse do pustnih dni, do našega praznovanja nekako dogradimo z vsemi dodatki, se pravi od razstav do degustacije, potem pa izključno to naše 4-dnevno praznovanje, ki se imenuje Šelmarija. Če dovolite, veste, to doživeti, da ti pred hišo zaigra godba, pa da te obišče medved, to je nekaj tako lepega, nekaj tako popolnega, da človeka dvigne, da ga osreči, skratka, in da si želi biti zraven oziroma del te druščine Perforzenhausa. Je Šelmarija dogodek, s katerim živi cela Kostanjevica? Šelmarija je dogodek, s katerim živi Kostanjevica. To vsekakor. Je pa mogoče res težava v tem, da ljudje, ki pridejo v Kostanjevico, če ne doživijo tega, težko sprejmejo. Zelo težko. Ampak mi si želimo, delamo na tem, da bi jih čim več vključili. Zato se radi gremo v vrtec. Te majhni otroci, vsi znajo šelmo skandirati, vsi znajo, se pravi, oni si veselijo tega dogodka. Jaz sem letos zelo vesela, da je bilo 120 otrok iz vrtca Plavček, skupaj z vzgojiteljicami in pa starši, da so šli na nedeljsko povorko. To je za nas en tak velik uspeh, da bomo prenesli to našo dediščino, to je res bogatstvo, to je taka edinstvena stvar, da jo bomo prenesli naprej. Tako da Kostanjevica živi s tem, vsekakor živi. V vašem društvu ste kronistka, torej beležite dogodke, ki se zgodijo, jih popišete, zapišete za prihodnje rodove. Ste vodja razstav, nekaterih prireditev. Kateri od dogodkov poleg Šelmarije vam je še posebej ljub, blizu? No, sama Šelmarija, v okviru Šelmarije že desetič letos smo pripravili razstavo Pust skozi čas. Tokrat je bila to razstava fotografij Gorana Rovana. Jaz osebno sem tukaj zelo ponosna tudi na Gorana, ker je res izjemen fotograf. Zame je umetnik, njegove fotografije so tako žive. V fotografijah se čuti, da je on postal del nas. On doživlja ta pustni nemir tako, kot ga doživljamo mi. In to se iz njegovih fotografij vidi. To se čuti. In zdaj ta razstava je še na ogled v Lamutovem likovnem salonu do 15. marca. Potem pa jasno bomo to pospravili in obogatili tako rekoč naš arhiv.
No, kar se tiče kronike, jaz kroniko pišem že kar nekaj let, pred menoj so tudi pisali kroniko, tako da neki zapisi so. Res pa je, da se je veliko zgubilo, veliko stvari se je pozabilo, ni bilo zabeleženo, ampak nekako se trudim, da sproti beležim te naše dogodke, kaj se pravzaprav dogaja v teh štirih dneh in pa tiste elementi, ki jih vključujemo. Ne? Ker pri nas je tako, mi imamo tradicionalno štiridnevno pustovanje, se pravi, začnemo z budnico, to je, se pravi, tist pozdrav začetku pustovanja, potem velika povorka z oklicem kuranta, v ponedeljek imamo baklado, s katero razsvetlimo nebo, razsvetlimo ulice Kostanjevice in skandiramo šelmo. Potem je znameniti občni zbor, na katerem izvolimo novega predsednika, aktualnega predsednika. To je edini lik, ki se menja. Vsi ostali liki so vsako leto popolnoma enaki. Naj omenim, glavni lik, to je oče Šelme, ki nosi našo šelmo. Ta funkcija je doživljenjska in trenutno jo ima tudi najstarejši član društva. Vedno je na prvem mestu. No, v torek imamo gonjenje medveda in pa oranje in sejanje. No, pri teh dogodkih imamo dva lika, ki sta nekako najstarejša. To je prinašalec malice in pa sejalec. Drugače pa vsako leto dodamo tudi kakšen nov lik, mogoče kakšno novost. Držimo se pa te tradicije, tega ustnega izročila, tudi del ustnega izročila in nekih zapisov, ki obstajajo, da to peljemo naprej. Sreda na pepelnico pa kurenta pripravimo, naredimo, potem ga pa zažgemo in ga vržemo v reko Krko in s tem, tako rekoč, mi zaključimo to štiridnevno postovanje, ki se pri nas imenuje Šelmarija. Te dogodke, se pravi, jaz vedno zabeležim, mogoče kakšne take prigode, ki se zgodijo, ne, tudi zraven in se te stvari se kar enostavno nabirajo. Ne. Mogoče omenim čisto tako za gledalce, ker mogoče tudi, če je to v Novem mestu, vsi ne poznajo, kaj je v Kostanjevici. Ne? In jaz sem danes vesela, da sem tukaj in ponosna sem na to, ker to je priznanje tako etnološkemu društvu kot sami Kostanjevici. No, mi v času pustovanja prevzamemo oblast in to je naša Purgergarda. Ta Purgergarda je dejansko spomin na meščansko gardo. Meščanska garda je bila združba meščanov, ki so skrbeli za red v mestu. In ko so 1848. leta bile prepovedane vse te vojaške enote, si ti meščani nekako niso mogli sprijazniti s tem, da zdaj pa ne bodo imeli več garde. In so ustanovili strelsko društvo. In leta 1932 so razgrnili prapor in ta prapor smo mi tudi s pomočjo galerije Božidar Jakac dali restavrirati in ga obnovili, imeli tudi eno tako svečanost in sedaj je shranjen v galeriji Božidar Jakac. To se mi zdi ena taka zelo pomembna stvar. To je dediščina, ki predstavlja res bogatstvo. Tako da na take stvari sem jaz osebno ponosna, ker jaz res živim za to našo Šelmarijo. No, potem, če mi dovolite, bi omenila, mi imamo tudi svoj lastni denar. To je denar kostan. Kostan je plačilno sredstvo v času pustovanja po vseh gostilnah v Kostanjevici. Letos je naš guverner banke, to je Brane Čuk, je izdal 29. serijo teh kovancev in ob 25. obletnici tega našega denarja smo mi izdali
spominski kostanj, ki ga imamo danes na nek način tudi kot zadarilo, ker teh spominskih kostanjev je bilo narejeno samo 100 kosov. Ne? In ta spominski kostanj je pa spet na neke vrste spomin na kovnico denarja, ki je bila v Kostanjevici v začetku 13. stoletja, kajti Kostanjevica je bila zelo bogato trgovsko prometno središče. Dejansko v Kostanjevici smo imeli vse, popolnoma vse. Danes v bistvu tega ni, ampak malo moramo vedeti. Stvari so se spremenile, na otoku je zelo malo ljudi, živi in skratka, imamo pa to bogato zgodovino, ki jo moramo prenašati naprej. Ne? To. Pa nadaljujeva kar s to bogato zgodovino. Ja. Kostanjeviška šalmarija letos praznuje zelo zavidljiv, zelo visok jubilej, ob katerem ste izdali tale zbornik. Ja, ta knjiga, ne, Kostanjeviška šalmarija, je bila v bistvu res posvečena 160. obletnici ohranjanja te edinstvene šelmarije. Odločila sem se zapisati te zapise ravno zaradi tega, da se to ne pozabi, da se to ohrani. In v uvodu je zapis profesorja doktorja Janeza Bogataja, ki je zapisal, da je navdušen nad delom in da je to odlična podlaga za nadaljno raziskovalno delo. Če povem, ko sem jaz to zbrala, jasno sem vključila tudi druge avtorje, prav z namenom, da se ta pustni nemir prenese na vse druge in da ta doživetje, kako doživeti šalmarijo, da prenesejo te drugi ljudje tudi v to knjigo in prenese tudi širši okolici. Če dovolite, jaz sem, ko sem te zapise pripravila, sem rokopis poslala profesoru dr. Janezu Bogataju. In tisto njegovo navdušenje je bilo zame verjetno eno največjih priznanj, ne? Da je bil navdušen nad to tem zapisom, kaj meni osebno in kaj nam šelmarjem predstavlja ta šelmarija. Prej ste omenili, da je konstanta pri tej vaši šelmariji menjavanje vodstva. S tem povezana je tudi zgodba sladico oziroma s piškoti. Ja, tako. To je pa letošnja novost. Lanska prva dama se je odločila, da bo imela tudi svojo šelmico. In te sladki piškotki so letos nekako preplavili Kostanjevico, da imamo svojo šelmico in celo ta naša bivša prva dama Mateja je rekla, če je imela oziroma če ima Melania Trump svojo tortico, bom imela jaz svojo šelmico. In tako so nastale te sladke šelmice. Ki se bodo zdaj obdržale najbrž. Tako, tako. Danes mi jih je spekla prav za to priložnost, za to snemanje na vaši televiziji in drugo leto pa spet. Uh-huh. 160 let Kostanjeviške šalmarije pomeni ogromno prelomnih trenutkov v samem poteku tako praznovanja kot sistemu pustnih maškar, ki sodelujejo. Lahko izločite recimo kakšen eden, dva prelomna dogodka v vsej tej zgodovini, ki sta močno zaznamovala nadaljni potek, nadaljni razvoj? Uh-huh. Poglejte, v sami knjigi navajam letnico 1747, ko so znani cerkveni zapisi, da je v Kostanjevici bilo pustovanje. Kajti samo pustovanje oziroma pust, če si to priznamo ali ne, je to nekaj popolno naravnega, nekaj lepega in je to star slovenski običaj. No, zapise, ki jih imamo iz
1948. leta naprej pa beležijo vse aktualne predsednike. In prvi predsednik je bila učiteljica Marija Rus, naprej pa so samo moški. To je bila v bistvu ves čas zelo moška zgodba. In kdor si ni upal zraven, je bil tako rekoč copata. Značilno za te moške je bilo v bistvu, da tam 50. leta je bilo zelo veliko obrtnikov in trgovcev v Kostanjevici in enostavno ti so se družili in se tako rekoč zabavali v teh štirih dneh. No, danes so se stvari tudi spremenile, sodelujejo cele družine, otroci so pomembni, tako kot odrasli, da bomo prinesli to, enostavno to zgodbo naprej. No, naj omenim še, da mi smo dolgo časa delovali pod okriljem turističnega društva kot sekcija Šelmari. Od 2007 pa smo samostojno etnološko društvo, ki smo vpisani v register nesnovne kulturne dediščine in imamo status društva nevladne organizacije na področju kulture. Tako da smo na te stvari ponosni in držimo se tradicije. Tega ne moremo zanemariti, to je nujnost, da je protokol tak, kot mora biti, ne da bi lahko vsak po svoje delal. In ohranjamo tudi ta preplet meščanske in pa vaške kulture na nek način. Ne? Se pravi, tukaj je neka naveza med mestnim in pa vaškim okoljem. To navdušenje, s katerim govorite o zgodovini, s katerim govorite o vaši dediščini, ta zaljubljenost v vaš kraj, pa vendar, odkot ta ljubezen? Ste profesorica matematike, to nekako ne gre ravno skupaj, ali pač? Ja, to je res. Mogoče res zgleda čudno, ne? Da profesorica matematike, zaljubljena v jezik, v slovensko besedo, v slovensko kulturo. Poglejte, v Kostanjevici osnovna šola je v bistvu galerija. Jaz sem hodila v osnovno šolo še v času gospoda Lada Smrekarja, ki je pripeljal številne umetnike v Kostanjevico. In mi smo s tem živeli. Nas so to naučili in jaz sem prav srečna, da sem v Kostanjevici, oziroma prav čutim tisto srečo. Jaz imam rada te ljudi, čeprav smo malo, bom rekla, mogoče malo zaspani, malo kritični, ampak počasni, tako kot reka Krka, ampak enostavno jaz imam te ljudi rada, jaz imam rada to mestece, čeprav je na otoku mogoče se še tistih 150 duš ali malo več, ampak jaz za to Kostanjevico živim in sem vesela, da lahko dam svoj prispevek temu ohranjanju kulturne dediščine. To mene veseli, to mene bogati in ne znam vam povedati, koliko sreče je v meni prav zaradi te šelmarije oziroma teh dogodkov, ki jih pripravljam in teh stvari, ki jih vodim in želim spodbuditi tudi druge. No, kar se tiče tudi same matematike, kar ste ravno omenila, v drugi moji knjigi, ki sem jo napisala v kratkem, govorim tudi o učitelju Abramu. To je bil nadučitelj v Kostanjeviški osnovni šoli in je tam 1870 nekako pri šoli postavil tudi čebelnjak. Učil je tako otroke kot starše, kako preživeti, kako delovati v vinogradu, na kmetiji, kako učil jih je
vrtnarstva in sadjarstva. Skratka, to je bil učitelj, ki je povezoval, tako kot danes rečemo, medpredmetno povezovanje, je že takrat povezoval, kako se računstvo vključuje tudi v boj za preživetje. No, danes pa izgledam iz tega stališča, moje delo je, ni samo učenje matematike, ampak je neko poslanstvo, da te mlade ljudi, tako otroke kot dijake, ki jih poučujem, da jim dam najprej to vrednoto, da smo najprej ljudje. Za nas je pomembno to, da smo najprej biti človek. To je ta prvo. In danes, če prenesem to misel Abranovo, da kako preživeti, je danes moj moto, kako pa ohraniti to našo naravo, da bo ostala čista oziroma da bo ostala še za bodoče generacije. Knjiga Zakaj ravno čebela je nastala ob 70-letnici delovanja Čebelarskega društva v Kostanjevici. Torej jubileji so priložnost za zapise preteklosti, za povezovanje preteklih izkušenj z načrti za prihodnost. Odprla se mi je na misli, ki pravi, da na mladih svet stoji kot profesorica, verjetno stojite za to mislijo. Ja, vsekakor. Jaz vedno pravim, da so mladi tisti, ki imajo nove ideje, od katerih se je potrebno učiti. Jaz jih imam zelo rada, pa jih spremljam tako pri, bom rekla, pri rednem pouku, tudi v prostem času se družim z mladimi. No in ta knjiga, Zakaj ravno čebela, je v bistvu en poklon Čebelarskemu društvu, ker sem sama tudi čebelarka, tudi vsem tem bodočim mladim čebelarjem, ki se zavedajo pomena. Skratka, opredelila sem eno tako zgodovinsko pot razvoja čebelarstva spet na našem območju, v območju Kostanjevice. Kajti, kot sem že rekla, ne, jaz imam izredno rada Kostanjevico. In vsaka stara hiša v Kostanjevici ima svojo zgodbo. In te zgodbe jaz na nek način že zbiram, pripravljam, tako da upam, da mi bo uspelo, da bom tudi tretjo knjigo o teh kostanjeviških hišah, kaj vse je bilo v njih, kaj se je dogajalo, le zabeležila do konca in tudi izdala, tako kot sem te dve knjige, ki so zdaj pred nama. Jaz, glede na slišano, sploh ne dvomim v to, da bomo prav kmalu lahko poročali o tem, da je Mihaela Kovačič-Bizjak izdala novo knjigo o zgodovini Kostanjevice. Čas za najin klepet se počasi izteka. Še kakšna zaključna misel, sporočilo našim gledalcem? Ja, vesela sem, da sem bila lahko gostja nocojšnje tega najinega pogovora v Mizija. Nekako ponosna sem na to, da sem lahko vsaj malo približala to Kostanjevico, to našo čudovito Šelmarijo in da bodo mladi, predvsem mladi, to našo dediščino prenesli lahko naprej. Tega si izjemno želim, res želim. In v mladih jaz vidim tisto svetlo prihodnost, ki jo ima Slovenija, ki jo ima Kostanjevica. Skratka, mladi so tisti, na katerih moramo graditi, zato jih mi redno obiskujemo. Jaz sem pristaš tega, da je vsak lahko uspešen, samo s pravilno potjo do tega uspeha, oziroma jim moram pokazati pravo pot in potem so sigurno vsi uspešni. Mihaela Kovačič-Bizjak, hvala za obisk v našem studiu, za vse te prekrasne misli, za vse te lepe besede o vašem kraju in vaši tradiciji. Hvala lepa. In hvala seveda tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost. Ostanite v družbi naše televizije še naprej in do prihodnjič. Bodite lepo.